Predstavljamo vam vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2018, 108 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lanec z manjšimi znaki površinske korozije v zelo dobrem stanju. Oprema zadaj je nepoškodovana, zadaj levo, vzmeti ter bližilnik v dobrem tehničnem stanju, prav tako na desni, vzmeti ter bližilnik, dobro ohranjena. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani je nepoškodovana z nekaj manjšimi praskicami. Spredaj levo, roka, manšeta, končnik ter vzmetenje. Vse v dobrem stanju, prav tako na desni, roka, manšeta, končnik ter vzmetenje. V dobrem tehničnem stanju. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredaj ima na spodnji strani nekaj prask. Ostalo je v dobrem stanju. Platišče spredaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Platišče zadaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5,3 mm profila. Odbijač zadaj, brez poškodb in brez prask, v odličnem stanju. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Platišče spredaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 4,3 mm profila.